Glasbeni utrip. Spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, lepo pozdravljeni. Tudi tokrat bomo prečesali živahno glasbeno dogajanje preteklega tedna. Najprej namenjamo pozornost četrtkovemu koncertu Simfoničnega orkestra RTV Slovenija, ki je novo abonmajsko sezono cikla Kromatika odprl skupaj z violinistom Stefanom Milenkovičem in dirigentom Lijom Kvokmanom. Nekoliko več pozornosti bomo namenili še gostovanju zbora Tenebre, ki je dan pozneje v Galusovi dvorani Cankarjevega doma za uvod v letošnjo sezono srebrnega abonmaja ozvočil koncertni program naslovljen Nebeško darilo, pa tudi uvodnemu koncertnemu dejanju filharmoničnega pretežno vokalnega cikla. V ljubljanski stolni cerkvi svetega Nikolaja je zbor Slovenske filharmonije vodil njegov glavni dirigent Steven Layton. Program, poimenovan Navdih Palestrine, pa je ponudil preplet stavkov Palestrinove maše papeža Marcela s 4 sodobnimi sakralnimi deli slovenskih skladateljev. V nadaljevanju oddaje Glasbeni utrip nekaj besed namenjamo še sodobnima monooperama Selin in Orlando, ki jo je na oder Kosovelove dvorane Cankarjevega doma postavilo slovensko komorno glasbeno gledališče, napovedali pa bomo tudi novi sezoni cikla Mladi virtuozi in filharmoničnega družinskega abonmaja. Skozi današnje vsebine vas spremljam Mihael Kozjek. V fokusu. Prejšnji četrtek je Simfonični orkester RTV Slovenija v Galusovi dvorani Cankarjevega doma s praznovanjem 70-letnice delovanja veličastno vstopil v novo sezono abonmaja Kromatika. Pod taktirko šefa dirigenta Lija Kvokmana in z gostujočim violinistom Stefanom Milenkovičem je izvedel slavnostno uverturo Lucijana Marije Škerjanca, koncert za violino številka 1 Maxa Bruha in četrto simfonijo Antonina Dvoržaka. Nekaj misli o koncertu je v naslednjem prispevku, ki ga je prebral Igor Velše, zbrala Klara Žnideršič. Praznični četrtkov večer nam je ponudil program, ki je v številnih pogledih ustrezal pričakovanjem ob okroglem jubileju. Na sporedu je bilo slavnostno delo slovenskega skladatelja na temo znanega ljudskega napeva. Glasbeni vrhunec večera je bil priljubljen romantični violinski koncert z vrhunskim solistom, za simboliko pa je poskrbel izbor simfonije, ki jo je orkester pred skoraj natanko 7 desetletji uvrstil na svoj prvi koncertni spored. Kot se za tako priložnost podobi, sta dogodek pospremila nagovora predsednice uprave RTV Slovenija Natalije Gorščak in Maje Kojc, ki je umetniška vodja orkestra. Za konec so v videovoščilu orkestru namenili lepe želje tudi glasbeniki, ki so v prejšnjih letih na različne načine sodelovali z njim. Dogodek je privabil številno občinstvo, pohvalno je tudi, da je naša osrednja medijska hiša poskrbela za neposredni televizijski prenos, ki je v slovenskem koncertnem dogajanju prava redkost. Na veliko zadovoljstvo, ne pa tudi presenečenje gledalcev, je bilo glasbeno doživetje tega večera na izjemno visoki ravni. Škerjančeva uvertura je poudarila skladateljev smisel za instrumentacijo, intonančno se je zamajalo le nekaj solističnih nastopov, najslovesneje pa je ljudska, kje so tiste stezice zazvenela v bogatih odsekih tuti, ki jih je dirigent spretno stopnjeval.
Violinski koncert je razkril izjemno uigranost solista in orkestra, ki se je brez dvoma oblikovala že na prejšnjih sodelovanjih glasbenikov. Čeprav je uvodnim solističnim taktom manjkalo še nekaj artikulacijskih kontrastov in intonančnih odtenkov, je Milenković pozneje razkril svojo muzikalnost in vrhunsko tehniko. Predvsem virtuozni finale je pokazal njegovo poznavanje glasbenega gradiva ter natančno uglašene oktave, decime in akorde. Uravnoteženo in prepričljivo izvedbo je soustvarila tudi odlična komunikacija z orkestrom, h kateri je znova pomembno prispeval dirigent Kvokman. Posebno izrazen je bil dinamični spekter, ki so ga glasbeniki v celoti izkoristili. Ganljivi so bili nežni, melodiozni odseki, predvsem pa komaj zaznavni prehod v drugi stavek. Na drugi strani so vstopi tudi zazveneli veličastno in vzneseno. Poslušalci so lahko občutili, da so glasbeniki interpretacijo resnično ponotranjili in bili na koncu z izvedbo opazno zadovoljni. V zahvalo za dolg aplavz je Milenković na spored dodal še Bachov Andante iz druge sonate za violino solo. Izvedel ga je v meditativnem tempu z intonančno preciznim in sijočim tonom, ki je predstavil žametni zvok Guadagninieve violine. Občinstva pa ni osvojil le s svojo igro, temveč tudi z naravno karizmo, ki jo je izžareval tako na odru kot med poslušalci, ki se jim je pridružil v drugem delu večera. Slišali smo Dvoržakovo simfonijo, ki je razmeroma redko na koncertnih programih, njena repetitivna narava namreč deluje monotono. Vendar je bilo tokrat čutiti spoštovanje orkestra do dela in zavzeto igro, morda tudi zaradi globljega pomena za izbiro te simfonije. V prvem stavku, Allegru, katerega naslov se je žal izmuznil z koncertnega lista, so bile kratke, odsekane note natančno usklajene, vsi poudarki pa energično izvedeni. Drugi stavek je uvedla lepo zaokrožena barva pihal in trobil. V simfoniji je večkrat vzbudil pozornost prav solo roga, katerega naravni ton je vselej zvenel, kot da bi nastajal brez vsakršnega napora, hkrati pa je nosil izrazno moč. Tretji stavek je zazvenel v ognjevitem tempu s trijem godbene narave, nagradili bi ga lahko le še z več slovanskega patosa v pihalni sekciji, ki ima v Dvoržakovem orkestrskem opusu pomembno vlogo. V finalu je orkester kljub neštetim ponovitvam kratkega začetnega motiva pozorno predstavil melodično drugo temo, ki je vnesla blagodejen kontrast. Dirigentove kretnje so bile izrazne, vendar nikoli prenasičene ali nastopaške, in zdi se, da se pod njegovimi učinkovitimi in jasnimi gestami orkester dobro počuti. Nastopajoči so pokazali, da jim je bilo mar za kakovostno izvedbo. To vzbuja veselje do prihodnjih koncertov in obeta sezono polno glasbenih užitkov.
Spoštovani poslušalci, tudi v nadaljevanju ostajamo v Galusovi dvorani Cankarjevega doma, kjer se je le dan pozneje, v petek 26. septembra, začela tudi nova sezona za srebrni abonma. Na uvodnem koncertu sezone je navdušil priznani britanski zbor Tenebre, ki ga že skoraj četrt stoletja vodi njegov ustanovitelj Nigel Short. Zbor je predstavil program z naslovom Nebeško darilo, v katerem je prepletel znane in manj znane mojstrovine 16. stoletja z glasbo polpretekle dobe in našega časa. Na koncertu sem bil tudi Mihael Kozjek. Britanski zbor Tenebre je že vrsto let eden najbolj vročih a capella sestavov na svetu. O tem smo se lahko prepričali tudi na petkovem koncertu v Cankarjevem domu. Dvakratni nagrajenec BBC-jevega glasbenega magazina, nominiranec za nagradi Emmy in Gramophone ter avtor obsežnega kataloga posnetkov je v Ljubljani prvič gostoval leta 2021, ko je ob 20-letnici svojega delovanja nastopil v sklopu mednarodnega zborovskega festivala Europa Cantat. V četrt stoletja delovanja se je uveljavil kot izjemen vokalni ansambel. Predstavlja se z raznovrstnimi in izvirnimi programi, na katerih združuje glasbo preteklih dob in našega časa, pri tem pa išče in najde zdaj bolj, zdaj manj očitne vsebinske niti. Zbor Tenebre od ustanovitve naprej vodi Nigel Short, veliko je imel v glasbenem svetu. V letih od 1994 do 2000 je bil član še enega slovitega britanskega vokalnega sestava The King's Singers. Nekaj ur pred koncertom se je z njim pogovarjala Ana-Marija Štukelj-Kuzma in mu zastavila nekaj vprašanj. Za začetek, kako se z zborom Tenebre pripravlja na koncert, kot je bil ta v Ljubljani. Glasbo zelo dobro poznamo, zato je ni težko peti. Izziv je iti od enega prizorišča do drugega in poskrbeti, da zvok prilagodimo dvorani, v kateri smo tisti trenutek. V nekaterih prostorih, recimo v cerkvah, moramo zagotoviti več basovskih glasov, saj soprani v takih akustičnih razmerah kar letijo. V koncertnih dvoranah se včasih to lahko obrne, ampak tega ne vemo. Ko torej prispemo na določeno prizorišče, tam pojemo vsaj uro in pol, da občutimo prostor in vemo, kaj lahko pričakujemo. Nato lahko napravimo kakšne prilagoditve, kar zadeva posamezna razmerja. Nigel Short je pozneje pojasnil tudi ime zbora Tenebre. Yes, it's purely the Latin word for shadows, and where possible. Gre za pomen latinske besede, ki v prevodu pomeni sence. Kjerkoli je mogoče, pojemo v soju luči. Če smo torej v veliki cerkvi ali katedrali, je povsod polno sveč, ki ustvarjajo značilno ozračje in pripomorejo k posebni izkušnji poslušalcev. To je še zlasti opazno takrat, ko v soju sveč vkorakamo v cerkev in je občinstvo že polno pričakovanja. Že 15 minut pred začetkom se lahko pripravi na to izkušnjo. Če pa je v prostoru, v katerem je namesto sveč zgolj običajna svetloba, se pred začetkom koncerta vsi pogovarjajo o tem, kaj so imeli za kosilo in tako naprej. Ko sem kot deček pel v katedralnem zboru, so mi bila vselej najljubša bogoslužja v adventnem in postnem času, na katerih se je zbor v soju sveč premikal po katedrali. To je bila vedno posebna izkušnja. Ko smo pred 25 leti ustanovili zbor Tenebre, smo sklenili, da bomo poskusili poustvariti to ozračje, čeprav nima nič opraviti z religijo. Je le del vizualne predstavitve koncerta. It's purely a visual presentation of the concerts. Nigel Short in zbor Tenebre sta nas v petek popeljala na enkratno glasbeno popotovanje skozi stoletja sakralne glasbe z naslovom Nebeško darilo. Žal ne v soju sveč, zato pa v subtilni igri svetlobe z lučmi in poudarjenim vijoličastim odtenkom tirskega škrlata.
Glasbeni program se je začel z motetom Musica dei Donum Optimi Orlanda di Lassa, ki mu je najprej sledil gregorijanski koral Pange Lingua, temu pa še preplet najrazličnejših uglasbitev od renesanse do danes z nekoliko večjim poudarkom na glasbi Giovannija Pierluigija da Palestrine ob 500-letnici njegovega rojstva. Umetniškega vodjo zbora smo povprašali, kako načrtuje koncertne programe in ali pri tem obstajajo kakšne omejitve. I think there probably are limits as to, how contrasting a style. Mislim, da omejitve so, naprimer to, kako kontrastna je lahko zborovska glasba in kakšna dela lahko postaviš skupaj, ne da bi se kresala, oziroma tako, da ostanemo v coni udobja. Večina naših koncertnih programov je zasnovanih kot sekvenca, nimamo aplavzov po vsaki izvedeni skladbi. Pomembno je, da vsako delo tekoče prehaja v naslednje, zato rad izbiram programe, ki niso preveč kontrastni, tudi če je na njih slogovno raznovrstna glasba. Even if it's different styles of music, they're not too contrasting. In tako je bilo tudi na petkovem koncertu v Cankarjevem domu, prvem v novi sezoni za srebrni abonma. Zbor Tenebre je upravičil visoka pričakovanja in postregel z vsemi svojimi aduti, strastjo, prodornostjo in mogočnimi zvočnimi razsežnostmi katedralnih zborov, pa tudi z natančnostjo in senzibilnostjo. Prvi del koncerta, na katerem je prepletel motet Orlanda di Lassa, gregorijanski koral Pange Lingua in pesem And the Swallow sodobne ameriške skladateljice Caroline Shaw s slogovno raznovrstnimi deli angleških avtorjev iz različnih obdobij, pri tem je bil še posebno navdihujoč utripajoči Ave Verum Corpus Reimagined Rodrika Williamsa, je sklenil zaščitni znak zbora, izvedba Allegrijeve uglasbitve 51. psalma Miserere mei Deus. V njem je s sijočim angelskim glasom blestela sopranistka, pri tem pa je za akustično celovito izkušnjo poskrbel tudi po prostoru razdeljeni ansambel. Zbor Tenebre je navduševal zvokovno in intonančno izčiščenostjo, izrazno globino, ki je segala od intimnega prelivanja glasov v polifonskih odsekih do presunljive moči v homofonem zborovskem stavku. 15 pevcev, ki se je mojstrsko prilagajalo različnim izvajalsko-interpretativnim izzivom izbranih del, se je zlilo v eno na vseh področjih poenoteno izvajalsko telo. S subtilnimi, skoraj poduhovljenimi gibi ga je vodil Nigel Short, ki je večino druge polovice programa namenil Giovanniju Pierluigiju da Palestrini ob 500-letnici njegovega rojstva. Slišali smo 4 Palestrinova dela. Eden izmed vrhuncev koncerta je bila njegova uglasbitev sekvence Stabat Mater, potem še drugo, Macmillanova uglasbitev 51. psalma Miserere, ki je poskrbela za uglejen kontrast, spored pa je smiselno zaokrožil poklon renesančni polifoniji v obliki moteta Nunc Dimittis Gustava Holsta. Zbor Tenebre in Nigel Short sta za svoj nastop dobila stoječe ovacije, zbrano občinstvo pa pravo glasbeno darilo, ki človeka nagovori, ga napelje k razmisleku in hkrati predrami njegove čute.
Dodajmo še, da boste celoten pogovor Anamarije Štukelj-Kuzma z umetniškim vodjo zbora Tenebre Nigelom Shortom lahko slišali v oddaji Zborovski panoptikum to soboto 4. oktobra dopoldne. Posnetek petkovega prvega koncerta letošnje sezone za srebrni abonma pa v oddajah Zborovski koncert, ki bosta na sporedu 10. in 17. oktobra v poznih večernih urah. Začela pa se je tudi nova abonmajska sezona pretežno vokalnega cikla Slovenske filharmonije, tokrat za spremembo ne v dvorani Marjana Kozine, temveč v stolni cerkvi svetega Nikolaja. Zbor Slovenske filharmonije je tam pod vodstvom svojega glavnega dirigenta Stevena Laytona ozvočil spored z naslovom Navdih Palestrine, ki je bil preplet stavkov skladateljeve maše papeža Marcela in 4 sodobnih sakralnih zborovskih skladb slovenskih skladateljev. Na koncertu je bila Maruša Frelih in pripravila naslednji prispevek. Odprtje nove abonmajske sezone zbora Slovenske filharmonije pod vodstvom umetniškega vodje Sebastjana Vrhovnika in glavnega dirigenta Stevena Laytona je pravzaprav odsev enoletnega plodovitega medsebojnega sodelovanja. Premišljeno zasnovan program je domiselno spajal veličino stare umetnosti s sodobnimi zborovskimi deli. Osrednji steber večera je bila misa pape Marceli, maša papeža Marcela Giovannija Pierluigija da Palestrine, izvedena v čast 500. obletnice skladateljevega rojstva. Tej maši se pripisuje skoraj legendarni status, kot rešiteljice katoliške cerkvene glasbe in utelešenje smernic tridentinskega koncila, ki je od cerkvene glasbe zahteval večjo razumljivost, izčiščen izraz ter opustitev posvetnih cantusov firmusov. Palestrinova maša je v tem kontekstu arhetipski zgled takrat novega cerkveno-glasbenega ideala. Zbor Slovenske filharmonije pod Laytonovim vodstvom je delo izvedel z občutkom za zvočno uravnoteženost in slogovno jasnost. Izvedba je bila stabilna in tonančno urejena in z dodobra izenačeno skupno zvočno podobo. Le mestoma se je zvok nekoliko razpršil, melizmatski odseki pa so bili manj izbrušeni. Čeprav se je občasno izgubila popolna jasnost polifonije, kar je v prostorsko razgibani akustiki stolnice svetega Nikolaja razumljivo, je zbor uspel ujeti bistveno, pretočnost, duhovno izpovednost ter kontemplativni značaj Palestrinove glasbe. Ob tem velja posebej izpostaviti tudi odlične pevce v solističnih delih mašnih stavkov, sopranistko Urško Šemrov, altistko Barbaro Potočnik, tenorista Gašperja Banovca in Fernanda Mejijasa ter basista Žigo Berložnika. Med mašnimi stavki so bila smiselno umeščena tudi 4 sodobna, v tonalnem polju gibajoča se zborovska dela slovenskih skladateljev mlajše in srednje generacije. Zdrava Marija Andreja Makorja, Ljubi Jezus Ambroža Čopija, Kraljica nebeška Damjana Močnika in skladba Tilna Slakana, kjer je resnična ljubezen. Vsa dela temeljijo na liturgičnih besedilih in so v svoji izraznosti predstavljala tehtno sodobno refleksijo duhovne vsebine. Zbor jih je izvedel s posebno tenkočutnostjo, izpovednostjo in polnozvočno mehkobo.
Tudi sicer so se pevke in pevci zbora Slovenske filharmonije predstavili kot zrelo, povezano telo, ki je kos različnim slogovnim in izvajalskim zahtevam. Prav zato je bila stolnica svetega Nikolaja, ki jo je poslušalstvo napolnilo skoraj do zadnjega kotička, več kot primerno prizorišče, akustično razgibano in v skladu s samo naravo predstavljenega programa. Koncertni večer je bil torej lep začetek filharmonične sezone v okviru pretežno vokalnega cikla in več kot dostojen poklon jubileju velikega renesančnega mojstra, s pogledom usmerjenim tudi v sodobnost slovenske zborovske ustvarjalnosti. Naslednje minute današnjega glasbenega utripa namenjamo operni glasbi. Slovensko komorno glasbeno gledališče je v sodelovanju z Novo opero iz Friburja in Cankarjevim domom v tamkajšnji Kosovelovi dvorani v torek 23. septembra premierno uprizorilo dve sodobni monooperi Selin Richarda Herwija in Orlando Benedikta Hajovca. Operi se dotikata aktualnih tem, kot so vprašanje spola, iskanje avtentičnosti in pogum žensk, ki nas nagovarjajo v današnjem času. Med občinstvom je sedel Dejan Jurović, ki se je pred slovensko premiero novih del pogovarjal tudi s Katjo Konvalinka, predsednico Slovenskega komornega glasbenega gledališča. To društvo, ustanovljeno je bilo leta 1996, od leta 2008 pa je v javnem interesu, sodeluje z različnimi gledališkimi in glasbenimi ustvarjalci in poustvarjalci. Tokrat je združilo moči z Novo opero iz Friburga. Zanimalo nas je, kako se je sodelovanje začelo oziroma kaj je pripomoglo k odločitvi za uprizoritev teh monooper pri nas. Mi smo se pred nekaj leti povezali z Novel Opera Fribourg.
V bistvu želeli smo imeti koprodukcijo, tako smo se pogovarjali, kaj pravzaprav počnemo, da delamo nove opere, da delamo zanimive teme, ki se dotikajo današnjega časa ali pa tudi bolj nasplošno. In tako sva s njihovim tem direktorjem, ki mu je ime Jerome Kuhn, prišla do tega, da bi 2 operi v bistvu dali naročiti. V bistvu so jih Švicarji naročili, tako produkcija z nami, naš del je bil pa pravzaprav, da mi to pri nas tudi izvedemo. V koprodukciji smo prispevali še pevko Saro Briški-Cirman, pa kostumografinjo Anjano Pavlič. Medtem ko skladatelje je pravzaprav izbral Švicar, Jerome Kuhn, in sicer Richard Harvey je britanski, zelo znan skladatelj. Benedikt Hajos pa je doma v Friburgu in tam poučuje na Akademiji za glasbo. Tako da meni sta bili pa všeč pravzaprav te 2 opere, tudi zato prvič obe sta monooperi, to jo povezuje. In nekako ena govori o dadaistični pesnici Céline Arnaud, druga pa je nastala inspirirana po romanu Virginie Woolf Orlando. In se mi je zdelo, da to ženska v literarnem svetu, da recimo, da je to ena lepa taka rdeča nit, ki poveže te 2 operi med sabo, čeprav kompozicijsko nista vsi podobni. Tako Katja Kumbalinka, ki je že 13 let na čelu Slovenskega komornega glasbenega gledališča. Na odru Kosovelove dvorane so premierno uprizorili 2 sodobni monooperi. Céline Richarda Harveya, ki razgrinja zgodbo Céline Arnaud, vizionarske pesnice in pomembne predstavnice dadaizma, ki jo je klika močnih in samozadostnih moških pozneje izbrisala iz zgodovine, ter Orlando Benedikta Hajosa, ki se nanaša na istoimenski roman Virginie Woolf, roman o nenavadnem človeku, ki lahko spremeni spol in živi več kot 400 let. Monooperi se posredno in neposredno posvečata temam, ki nas nagovarjajo tudi danes, na primer vprašanju spola, iskanju avtentičnosti in pogumu žensk. Gotovo je tudi danes aktualno, pač recimo to, kako je živela Céline Arnaud. Ona je bila dadaistična pesnica, ki so jo pa potem njeni kolegi kar majčkeno pozabili in poudarjali samo pač njenega moža, s katerim sta bila skupaj v tem gibanju, in ona je to v bistvu zelo zamerila, zelo jo je prizadelo. Medtem ko Orlando se dogaja danes, sodobna ženska se pele na tramvaju, bere to knjigo in pač zasuta z delom, obveznostmi, družino, začne sanjati o tem, pravzaprav kako bi bilo, če bi živela 400 let, lahko zamenjala spol. Tako da zelo zanimiva tematika se mi zdi za današnji čas, pravzaprav obe operi. Takole je sopranistka Gloria Tronell zapela odlomek iz monoopere Céline Richarda Harveya. Britanski glasbenik in skladatelj je napisal glasbo za več kot 70 televizijskih in filmskih projektov, številne korale in oratorije, še posebno pa ga zanimajo etnična glasbila, ki jih je v zadnjih 20 letih na številnih potovanjih zbral v zbirko. Ta šteje več kot 700 različnih glasbil z vsega sveta. Kot poudarja Katja Kumbalinka, si je glasba v monooperah diametralno nasprotna. Ja, te 2 operi sta si povsem različni, kar se tiče kompozicijskega stila. Richard Harvey se veliko ukvarja s filmsko glasbo, je tudi večkrat nagrajen na tem področju in ta njegova opera je, čeprav je to sodobna kompozicija, bom rekla, občasno zveni tudi malo kot filmska glasba, tudi mislim, da je izredno lepo napisano za glas. Medtem ko druga od Benedikta Hajosa, to pa je elektronska opera, čist drugi inštrumenti, zelo pomembno vlogo ima tudi
Martin Vogrin, ki pravzaprav bom dala v narekovaj igra na računalnik, ne. On pač niti ne znam opisati, kaj vse počne pač s tem, da pride ta opera na koncu ven, čeprav dva glasbenika igrata v živo. Sara Briški Cirman pa poje tudi zelo zanimivo partijo za njen glas. Soft, almost delicate features, a faint bloom upon her cheek, and yet she wears a blazer, clean line. Almost no jewelry, only a slim watch at the wrist. One might suppose her path was laid out as so many here find theirs. Her name on business cards and email folders, her portrait soon ornate, gracing the company webpage. Insist, this is a modern western city. Never shady, follow the needle, be destined for happiness, I could not demand. Takole je izvenel odlomek iz monoopere Orlando Benedikta Hajosa v interpretaciji Sare Briški Cirman. Dirigentka večera je bila Jerica Bukovec, režiser in scenograf Vincent Vejon, kostumografka pa Anjana Pavlič. Igrali so pianist Tim Jančar, harfistka Urška Richteršič, klarinetist Andrej Zupan, violončelistka Neža Verstovšek, fagotist Arpad Balaš-Piri in tavkalist Vito Opeka. Zdaj pa se odpravljamo v Gradec, kjer so na odru tamkajšnje opere prejšnjo soboto 27. septembra uprizorili prvo letošnjo premiero. Na sporedu je bila tridejanka Idomenej Wolfganga Amadeusa Mozarta. Čeprav ni tako znana kot njegove poznejše odrske stvaritve, pomeni na začetku njegove kariere prelomno delo in je 11. opera zapored izpod peresa še ne 25 let starega skladatelja. Predstavo si je ogledal tudi Dejan Jurović. Z Idomenejem je Mozart presegal togo obliko opere serije. Ko je dobil naročilo za opero, ki naj bi jo uprizorili med Münchenskim karnevalom leta 1781, je poskočil od veselja. Po 5 letih je namreč dobil možnost napisati novo opero. Dvor je izbral temo, to je bila legenda o kretskem kralju Idomeneju in njegovi zmagoviti vrnitvi domov, potem ko se je 10 let bojeval v trojanski vojni. Doma so ga pričakali sin Idamant, grška princesa Elektra in trojanska ujetnica, hči kralja Prijama Ilija, obe sta zaljubljeni v Idamanta. Režiser Filip Westerbarkaj je osvetlil to Mozartovo delo s poudarkom na posledicah, ki jih ima vojna na človeka. V arhaično delujočih podobah je raziskoval brezčasno in hkrati neločljivo povezanost vojne in človeškega bivanja. Na odru, skoraj brez rekvizitov, smo spremljali opustošeno državo, okrutne prebivalce, vseprisotno nasilje. Prav ti konflikti so 4 glavnim junakom omogočali natančno in do podrobnosti premišljeno čustveno bojevanje na omejenem prostoru, ki ga je scenografka Tatjana Ivšina umestila okoli vrtljivega in premikajočega se velikega kovinskega elementa. To čustveno bojevanje je bilo vrtiljak smrti, ki se, nasprotno kot pri Mozartu, ne konča srečnim koncem, ampak tragično. Idomenej se zgrudi mrtev, Elektra pa umre v pretepu z Ilijo.
Dirigent Johannes Braun je iskal ravnovesje med raznovrstno glasbeno fluidnostjo in napeto dramatičnostjo, ki je najbolj prišlo do izraza v odlično pripravljenih zborovskih prizorih. Žal pa pevski solisti niso dosegali povsod enake interpretativne ravni. Po večini so se zanašali na moč in ne na diferencirano lirično petje. Kolorature, ki so v tej operi še posebej zelo občutljive, pa so jim očitno povzročale težave. Še najbolj Dmitriju Ivančeju, ki naslovni vlogi Domeneja ni vdihnil svežine in lahkotnosti. Ana Brul je bila številnimi barvnimi odtenki v glasu fantovski idamant, Marjuka Teponen dramatična Elektra, Ekaterina Solunja pa hladna, vendar dovolj izrazita Ilja. Predstava bo še 6-krat na sporedu v oktobru in 3-krat v novembru. Jutri, v četrtek 2. oktobra, se bo v Viteški dvorani Ljubljanskih Križank začel cikel Mladi virtuozi, ki ga že 33. leto pripravlja festival Ljubljana. Vsako leto pripravi nekaj več koncertov, na njih pa nastopajo izjemni slovenski in tuji mladi glasbeniki. S predstavnico programske pisarne na festivalu Ljubljana, Katjo Bogovič, se je o letošnjem mladinskem programu festivala pogovarjala Vesna Vovk. Kako se sestavi program Mladih virtuozov? Torej v prvi vrsti so ponavadi vedno v izboru zmagovalci državnega tekmovanja Temsig. Torej to so slovenski najvidnejši mladi glasbeniki in običajno so to res vsi prvonagrajenci v posameznih kategorijah. Torej program se najprej sestavi pač z njimi, potem pa nekako skoraj polovica, ni čisto, ampak malo manj kot polovica, pa so tudi mladi glasbeniki iz tujine, ki pa so prav tako zmagovalci nekih drugih tujih mednarodnih tekmovanj. Letos jih imamo na primer iz Španije, Italije, iz Albanije, Nemčije, Belgije in iz Avstrije.
Vas kak glasbenik kdaj sam pride nagovoriti, da bi rad nastopal v ciklu? Tudi v tem primeru seveda smo odprti tudi za to. Običajno potem pošljajo svoje življenjepise, audio, video posnetek in potem najprej mi to pregledamo, seveda potem pokažemo torej direktorju in potem se on odloči, ali bo umestil ali ne, seveda v okviru, zdaj če še imamo kakšne proste termine, no. Smo pa veseli, da je vsako leto v bistvu čedalje več koncertov, no, tudi v sklopu mladih virtuozov, ja. Letos 16. Kako pa je prišlo do te širitve? Ja, jaz mislim, da ravno zaradi tega, jaz se spomnim 7 let nazaj, ko sem prišla in ko sem prvič delala torej ta cikel Mladi virtuozi, se mi zdi, da ni bilo toliko veliko tujcev, no. Nekako se daje možnost tudi tujim mladim glasbenikom, no. Ja, in tudi finančna sredstva, tudi tega je več, tako da nekako vse eno z drugim, no. Ste kdaj razmišljali, da bi mlade virtuoze povezali z poletnimi izobraževanji? Tudi, absolutno, vedno jih povabimo, da se udeležijo mojstrskih tečajev, ki jih organiziramo torej v sklopu poletnega festivala, kjer imajo seveda tudi možnost potem na koncertu študentov nastopati v Križevniški cerkvi, tako da potem recimo zdaj tudi, ko imamo klavirsko tekmovanje naslednje leto, lansko leto, ko smo imeli tekmovanje trobilcev, absolutno so te, ki so na mladih virtuozih, vedno še vabljeni na tovrstne prireditve, ki jih organiziramo. Kaj pa druženje tujih in slovenskih umetnikov? Kaj spodbujate tudi ta aspekt? Absolutno, tudi recimo velikrat je na koncertu, zdaj razen če res iz tujine jih več pride, ne, kot imamo recimo iz Španije, ki pridejo v bistvu že po dve komorni skupini na koncert, drugače pa absolutno recimo združimo, da je en tuj glasbenik pa en slovenski, no, in potem se mi zdi tudi to tak lep način, da se tudi spoznajo med seboj, ne. Omeniva še koncerte glasbenih šol. Ja, v decembru organiziramo božično-novoletne koncerte, ki potekajo v sodelovanju z ljubljanskimi glasbenimi šolami. Že lansko leto smo nekako razširili izbor glasbenih šol in povabili k sodelovanju nove. Tako da zdaj v bistvu začenjamo že ne decembra, ampak že kar v novembru se začenja ta cikel. Tako da ja, teh koncertov bo okrog 30, no zdaj točno še smo v fazi usklajevanja. To so tudi res čudoviti koncerti in lepo je videti res še mlajše, ja, ko pač vidiš, kako v kakšen ponos jim je stati na odru Viteške dvorane v Križankah, tako da potem tudi njihove stare starše, no, tako da tukaj absolutno se ni bati, da bi bili prazni sedeži, ker to je pa vedno vse polno, ja. Koncerti cikla Mladi virtuozi potekajo skoraj vsak teden ob četrtkih, na počitnicah so le decembra in februarja. Zadnji koncert bo na sporedu 2. aprila, prvi pa torej jutri. Na njem bosta nastopila pianist Goce Zlatev in violinistka Patricija Avšič. Na sporedu bodo Šumanova fantazija v C-duru opus 17, Brahmsova 3. violinska sonata in skladba z naslovom Subito za violino in klavir Vitolda Lutoslavskega. V Slovenski filharmoniji pa posebno pozornost posvečajo mladim obiskovalcem koncertov. Že pred leti so uvedli družinski abonma, namenjen prav otrokom ali pa tudi drugim glasbenim navdušencem, ki bi radi glasbo spoznavali na nekoliko bolj sproščen in didaktičen način. V letošnji sezoni bomo s filharmoniki potovali. Vsaj tako je Vesni Volk povedal umetniški vodja cikla in moderator koncertov družinskega abonmaja Franci Kreuh. Družinski abonma Slovenske filharmonije skupaj šteje 6 koncertov. Prvi oziroma 0. koncert, ki vsako leto poteka v Živalskem vrtu, je že za nami, pred nami pa je še 5 koncertov. Njihova rdeča nit je letos Potujemo. Tako je, letos smo pripravili 6 koncertov za družine, ki rade raziskujejo svet. Letošnja sezona nam prinaša različne popotniške zgodbe in dogodivščine. Saj bomo potovali v dežele, od koder prihajajo glasbeniki iz orkestra Slovenske filharmonije in zbora Slovenske filharmonije. Nekako so koncipirani koncerti, da se osredotočimo na njihovo kulturno in jezikovno dediščino in raziskovanje tega, kako je pravzaprav klasična glasba prepletena z nekim ljudskim izročilom iz teh držav. Kdo je delal programe, glede na to, da si omenil, da potujemo v tiste dežele, od koder prihajajo glasbeniki? Tako, letos
imamo malo več interakcije z glasbeniki. Delo je bilo zelo zanimivo. Najprej sem seveda moral ugotoviti, kje države predstavljajo naši glasbeniki. Potem je bilo treba seveda reducirati, ker v našem orkestru sem naštel več kot 20 različnih narodnosti, kar pomeni, da se mora nekako... Program za 4 leta. Ja, skoraj. Potem pa, ko sem pristopil do teh glasbenikov, sem bil prijetno, ne bom rekel presenečen, ampak ja, mogoče prijetno presenečen, kajti vsi so takoj pristopili k zadevi in tako imamo pravzaprav soustvarjalce posameznega koncerta, so pravzaprav glasbeniki, ki prihajajo iz te države. Kaj pa povezovalci? Ne boš vedno sam, bodo tudi kakšni od njih sodelovali v vlogi moderatorja koncerta? Tako je. Torej, seveda največkrat mi govorimo o glasbenikih, ki ne želijo se predstaviti v tej vlogi, pa vendar. Eni so se opogumili kot solisti, eni so se opogumili kot dirigenti, eni pa kot moderatorji. In kam bomo potovali? Torej, potujemo na različne konce sveta. Zdaj pred kratkim smo bili že v živalskem vrtu. V prihodnosti pa nas čaka potovanje v Anglijo, kjer bomo z dirigentom Samuelom Burstinom spoznavali dediščino kraljevske družine Velike Britanije. Pogovarjali se bomo o tem, kakšne kraljice in kakšni kralji so bili v tej zanimivi zgodovini. Pogovarjali se bomo o tem, kaj pravzaprav pomeni čaj v njihovi kulturi. Na to seveda gremo z zborom Slovenske filharmonije po Sloveniji, spoznavamo ljudske običaje, narečja. Na to gremo, ta je bila zanimiva, potem gremo na Balkan. Balkan je širok pojem, je stičišče različnih kultur in takšna je tudi glasba Balkana. Pod vodstvom dirigenta Slavena Kolenoviča bomo tako spoznavali države bivše Jugoslavije in tudi malo širše. Potem pa je že čas, da gremo na Madžarsko z dirigentom Mitjem Dragovićem in tule se bo predstavil naš solist, trobentač Tibor Kerekeš. Spoznali bomo, kako se kakšna beseda po madžarsko reče. In zadnji koncert, gremo v Italijo, Bella Italija je podnaslov, z Mojco Lavrenčič kot dirigentko spoznavamo zibelko klasične glasbe. Včasih v okviru družinskega abonmaja sodelujete tudi z zunanjimi partnerji, muzeji ali drugimi ustanovami, ki vam pomagajo program še dodatno okrepiti. Boste tudi letos koga povabili v sodelovanju? Tako je, letos smo tudi veliko razmišljali o tem, kako mladim poslušalcem in njihovim spremljevalcem čim bolj poživiti obisk družinskih koncertov. Tako bojo lahko, da naprimer na prvem koncertu v mali dvorani okusili, kakšna je razlika med marmelado in marmejdom. Po drugem koncertu, torej DA2, ko bomo šli po Sloveniji, gremo v Slovenski etnografski muzej, kjer so zopet pripravili voden ogled in delavnice. Tako je. Seveda pa upamo, da bomo še na ostalih koncertih kaj zanimivega pojedli, kar prihaja iz njihovih držav. Dodajmo še, da bo prvi koncert družinskega abonmaja že to soboto. Ob 12. pa ga lahko spremljate tudi v neposrednem prenosu na programu Ars. Spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, oddaja Glasbeni utrip je končana. Prispevke smo pripravili sodelavci uredništva za resno glasbo programa Ars. Klara Žnideršič, Maruša Frelih, Dejan Jurović, Vesna Volk in Mihael Kozjak, ki sem tudi vodil in uredil današnjo oddajo. Za njeno zvočno podobo je poskrbel tonski mojster Vjekoslav Mikes. Srečno do prihodnjič!